Subglider je drugačen, adrenalinski in podvoden. Subglider je pripomoček, ki vam omogoča letenje pod vodo. Z njim se boste v vodi počutili dobesedno kot riba v vodi. S preprostimi gibi rok vam omogoča, da pod vodo zavijate levo, desno, se vrtite okrog svoje osi, plavate kot delfin, delate različne akrobacije, skratka odličen adrenalinski pripomoček za aktivno preživljanje prostega časa. Subglider je inovacija, ker nam odpira popolnoma nov svet. Ljudje smo se vedno želeli leteti. Leteti po zraku je danes mogoče s pomočjo letal, leteti pod vodo pa je sedaj mogoče s pomočjo pripomočka Subglider. Zajemite sapo. Leteli boste pod vodo.